Gajkomu sodelujemo že vrsto let. Če se osredotočimo na ta zadnji projekt, ki mi je ostal najbolj v spominu, predvsem zaradi dejstva, da je Gajkom sodeloval zelo aktivno tudi pri samem dizajnu, glede na velikosti otrok, glede na število otrok. Tudi sama kvaliteta je bila izbrana glede na število majic, zato da smo tudi po eni strani tudi cenovno prišli dosti ugodno skozi, kar je tudi zelo pomemben faktor pri samem poslovnem sodelovanju in na dolgi rok. Všeč mi, ker so to sami predlagali, ker so sami postavili neke standarde na podlagi svojih izkušenj, ki jih imajo in res smo bili čisto vsi navdušeni izdelavo na tem zadnjem projektu. Ne dvomim, da se bomo še naprej družili in še naprej poslovno sodelovali tako kot sedaj.